Pričenjamo počasi naš glavni letni zbor 2019. Vključimo predsednika, našega predsednika, močnega združenja nagovor. Spoštovane veteranke, spoštovani veterani, spoštovani gostje današnjega občnega zbora, srečanja. Pozdravljam bi predsednika Zveze veteranov vojne za Slovenijo, gospoda Francisa Lepiča. Predsednika PVDZ-a Ljubljana, gospoda Emerika in pa Saša Daršaja. Predstavnika območnega združenja slovenskih častnikov Ljubljana, Gregor Česvojena. Predstavnika Združenja veteranov 1991 mesta Ljubljane, Slavko Skokič. Magister Samir Amarin, generalni častni konzul Hašemitske kraljevine Jordanije, ki je tudi naš član. Dr. Boris Žnidarič. Predstavniki veteranskih organizacij, območno združenje veteranov vojne za Slovenijo, Velike Lašče, Kočeva Dušan. Predsednik OZVC Kočevje, Volko Toni. Predsednik OZVC Domžale, Janez Gregorič. In pa v naši sredi bi pozdravil tudi direktorja glasbene šole, Ruse Šuštešič, gospoda Dragota Arka. Leto in okoli in je čas, da se tudi mi stidemo in da pregledamo minulo delo, minule rezultate, da se preštejemo tudi med seboj, da vidimo, kjeri smo še pri zdravju, kjeri smo skupaj, kdo manjka. Obenem tudi naredimo pregled, kar se tiče porabljenih financ, ker vemo, da stroški so tako in drugače, preko so potem bili prisotni, in pa da tudi naredimo kvaliteten program dela za naprej, kajti vemo, na osnovi analize minulega leta imamo dobro izhodišče tudi za naprej, da ugotovimo, kje so lahko boljši, kaj nam manjka, kje treba še stvari podložiti, v kakšni sestavi se lahko tudi kot območna združenja kvalitetno sestanemo, naredimo boljši program, naredimo same igre, same dogodke, kajti leto se hitro obrne. Naše poslanstvo je pa tudi v temu, da poskrbimo za psihofizično stanje naših članov, da jim pripravimo program, tako športnih, rekreacijskih, kulturnih, kot tudi drugačnih, ker vemo, bom rekel, da veterani imamo tudi malo čuta in malo, bom rekel, krepenjenja po smodniku, orožju in pa še čim drugim, tako da je to, bom rekel, čas, da ga pregledamo, bom rekel, tudi za nazaj. Moram reči, da v preteklem letu smo imeli precej veliko aktivnih dogodkov. Jaz bi se vsem zahvalil za kvalitetno sodelovanje, ki smo ga imeli z našimi organizacijami pri Zvezi veteranov vojne za Slovenijo, in pa tako bi še izpostavil kvalitetno sodelovanje z policijsko-veteranskim društvom Sever Ljubljana, ki že 5 let zbore praktično izvajamo določen program na področju humanosti, in moram reči, da v letošnjem letu smo pa program tudi zaključili na lokaciji Bolnišnica Ljubljana. Rezultati so, odmev je, mislim, da tudi skozi to smo naredili eno kvalitetno pošteno promocijo tudi za samo zvezo in pa za veterane nasploh, da ima tudi javno sporočilo, da gledamo širše, da gledamo tudi na mladino, kajti na mladih spet stoji in delo za mladimi, bom rekel, tudi naša naloga. Danes moram omeniti, da imamo v gosti tudi učence glasbene šole iz Šentvida, ki bodo pač sestavni del kulturnega programa tukaj.
In za začetek bomo imeli himno, ki bo zaigrana na harmoniko in bi vse skupaj povabil tudi, da sodelujete, da stanemo, da zabojemo in da damo nekaj pozitivnih naboj in pa sporočila tudi tistih dni več tukaj pred nami. V imenu bi se pravi Benjamina Kmitiša, ki bo zaigral na harmoniko, igra pri mentorici Mariji Bukoja Plavčak, in pa Vid Kovač, ki bo zaigral na kitaro, mentor je Sebastian Albrecht, zaigralo se pa bo na avtocesti, Šeda v Galopu, country mix in tako naprej. Predvsem tem bi pa še prosil vse zbrane, da za minuto molka se spomnimo na vse, ki jih več pripravimo. Toliko na kratko z moje strani za začetek, bi pa kar predlagamo, da začnemo z programom naprej, tako da bi začeli z našo himno. To je svečano veteransko dejanje miru, svobode, neohromljivosti, zmage, ponosa, spomina in upomina. Stanite, prosim. Tukaj smo zato, ker nas druži ljubezen do doma, družine in domovine, ker spoštujemo hrabrost, poštenost, čast, desnico, kjer želimo in delamo v dobro naše domovine Republike Slovenije. Ta miza za 4 nogami je simbol trdnosti in dokončne petosti Slovenije v zemljevid Evrope in sveta. Prazen stol je simbol veteranov vojne za Slovenijo, ki jih ni več med nami. Spomnite se jih in prisluhnite bitju svojega srca, ki naj utripa v tem trenutku za njih, ki jih več ni. Naj bodo večno v našem spominu. Bilbard na mizi je simbol čistosti in neodmeteževalnosti naših mislih pretejanj. Ta kamen z našega očaka Keblava je simbol naše trdne odločenosti, da na tem slovenskem prostoru ostanemo. Rdeč nagelj je simbol spomina na vse tiste, ki so v svetu dobili prelili kri za slovensko domovino. Vaza čiste vode pa je simbol solza njihovih najdražjih. Ščepit soli in vejica pelina sta simbola bolečine in prikove dolžin barniča. Bogalo je simbol boja, poguma, hrabrosti in zvestobe tistih, ki so se bojevali za samostojno Slovenijo. Kozarec rdečega vina je simbol spomina na vse, ki so se bojevali za Slovenijo.
Zato prva zdravica naj velja vsem, ki so padli, umrli pri veliki krizi za domovino, za solze njihovih otrok, žena, mater in očetov. Druga zdravica naj velja vsem, ki so v vsej zgodovini delovali v dobro slovenstva. In tretja zdravica naj velja vsem tukaj zdravi. Po ostalih vinah je žare upanje veteranov, da bosta čas in prostor vedno predala vsaj del topline in priznanja za vsa naša dejanja, dosežke in posledice. Sedite, prosim. Spoštovanjem sprejemam to visoko priznanje. Zahvaljujem se mojim predlagateljem, Sotrpinu Stanetu, predsedniku in podpredsedniku. To mi je spodbuda, da se še naprej udeležujem vseh akcij. Zdaj prihajamo iz Ptuja, kjer smo imeli raboščaki usposabljanje in smo si nabrali novega znanja. Hvala lepa, vsem skupaj. Hvala lepa tudi. Jaz se zahvaljujem, ne bom ponavljal, se pridružujem, kar je že Miro vse povedal. Samo potrdim, se bomo tudi še naprej. Hvala lepa. Še enkrat vse čestitke prejemnikom znanj. Modern mednarodni prizor se tem reče. Imamo še eno zadevo. Ob 50. obletnici ustanovitve Teritorialne obrambe, katero smo praznovali lansko leto, smo izdali tudi simbolne znake, pa smo za določeno osebo imeli priliko podeličile zdaj, tako da bolj vabim zbog pregovori srčnih doliča na prevzem. Lepa hvala za to pozornost.
da sicer nisem član vašega združenja policijskega Sever, ker sem dobršen del svoje policijske kariere oziroma svoje delovne dobe preživel v policijskih vrstah, vendar moram poudariti, da sem z vami nekaterimi zelo dobro sodeloval. In hvala za to pozornost. Hkrati se vam opravičujem za ta zastoj, ki je nastal v protokolu. Preden začnemo še z uradnim delom, bi pa prosil, če gremo levo proti desni, za kakšne pozitivne misli. Kolega, čast. Meni je čas, da vas lahko pozdravljam po imenu Učnega združenja Zveze časnikov Slovenije in v imenu predsednika Boru Zajca. Želim vam uspešno priložko, ker ste ga upravljali že doslej, ki pa seveda sodelovanje med nami moram reči zelo intenzivno poteka, mislim, da moramo še naprej še naprej. Hvala lepa. Jaz bi pozdravljal tudi znova, jaz se bom pozdravljam se lokalne veterane, delo zbora in želim pa naravno cilja dodatnost, ki smo zastavili. Glede našega sodelovanja mislim, da zelo dobro sodelujemo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu, prihajam iz Kočevja, ko ste slišali vse skupaj lepo pozdravljam, tako veteranke, veterane in častne gosti, ki so prišli. Sodelovanje z veteransko organizacijo Ljubljana je že dolgo leta in nadam se, da bomo tudi v bodoče po programu, ki so si ga zastavili, tudi skupaj sodelovali in še kakšno stvar pripravili, kar bo odmevno tudi za konkretno Slovenijo. Hvala. Pozdravljam, da ste veterani iz Lebrada. Sodelovali smo zaenkrat zelo pozitivno, jaz mislim, da bomo še naprej sodelovali. Tako pa, ko so že med sabo šefi z nedeljijo, pa sam potem to razrazim. Zaenkrat hvala lepo vsem. Ja, jaz se tudi pozdravljam v imenu Policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana. Moram reči, da naši društvi že vrsto let uspešno sodelujeta. Dve taki večji prireditvi imamo, ki jih vsako leto pripravimo in organiziramo skupaj. To je ta humanitarni del, ki se odvija že 5 let v porodnišnici Ljubljana. Ga vsi poznate in ga predsednik tudi že prej predstavil. In druga taka večja zadeva je naš pohod in slovesnost v Rožni dolini, to je v spomin na pilota Tonija Mrlaka, ki bo tudi letos v mesecu juniju ena naših osrednjih točk sodelovanja. Sodelujemo pač tudi na drugih področjih in mislim, da bomo do sodelovanja uspešno nadaljevali tudi v bodoče. Želim vam uspešno delo za današnjem zboru in veliko uspeha v prihodnje. Hvala. Lep pozdrav zboru in našemu sosednemu območnemu združenju, s katerim sorazmerno dobro sodelujemo na več področjih. Bistveno pa je, da delamo z nami. OZS Ljubljana dela tudi s tistimi, ki se pomajo dojevajo, tudi tisti pomajo. Res je, da se tega še ne zavedajo, ampak odrastejo, bi bilo prav, da jih obdelamo, oziroma da jim damo malce našega ponosa, da spoštujejo to našo domovino, da imajo radi kakršnakoli živeti, kako to bi. Najprej se upravičujem, ker sem prvič danes v civilu. Že zaradi tega. Sem pa predhodno vprašal, če vse je lahko priti. Torej v imenu območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, Veljke Lašče v svojem imenu
pozdravljam naš zbor, pozdravljam vse naše povabljene častne goste. Mi smo z območnim združenjem Ljubljana in Velike Lašče v isti pokrajini in že tudi leta, torej pokrajinsko v Ljubljana in tudi že leta lepo sodelujemo. Tako upam, računam, da bo tudi naprej, da bomo to naše sodelovanje še bolj razširili. Obenem vam želim uspešen zbor. Hvala. Gospod predsednik, še vas bi prosil. Jaz se bom privoščil nastop iz tega govorniškega odra, kajti redko kdaj ali pa sploh ne imam to priložnost v Ljubljani. Najprej iskrene čestitke obema nagrajencema in pa seveda čestitke in pa zahvala območnemu združenju Zveze veteranov vojne za Slovenijo in Ljubljana za opravljene aktivnosti v letu 2018 in pa seveda tudi že v teh 4 mesecih letošnjega leta. Na našem glavnem zboru pred dnevi smo ocenili naše aktivnosti kot uspešne na različnih področjih, kjer uresničujemo naše temeljno poslanstvo, to pa je ohranjanje spomina na dogodke iz obdobja osamosvojitve in pa seveda tudi iz obdobja celotne zgodovine uporništva slovenskega naroda. V minulem letu je bila ena od temeljnih nalog, da smo dostojno obeležili 50-letnico ustanovitve teritorialne obrambne. O slovesnosti in vse, kar je to slovesnost spremljalo, seveda ne bi razlagal, ker je bilo veliko napisanega, tako da je bila seveda taka drugačen način narejena, kar dobra reklama. Če tega ne bi bilo vredno, bi bilo bistveno manj napisanega o teritorialni obrambi in seveda izvedeli bi bistveno manj o njej, kot pa v tem primeru. Tisto, kar je potrebno pri tem izpostaviti, je seveda to, da smo v letu 2018 in pa v letu 2017 pripravili 18 različnih brošur, zbornikov, knjig, biltenov. Eden izmed njih je tudi v angleščini, katerega so izdelali na območnem združenju Zgornja Gorenjska in je skupaj z občino Bled namenjen tudi turistom, da se spoznajo, da se seznanijo s tem, kaj se dogaja v pokrajini v letu 1990 in 1991. Seveda so bile tudi druge pomembne aktivnosti in danes ne smemo pozabiti to, kar je bilo že kar nekajkrat povedano in izpostavljeno, nanaša se pa na območno združenje Ljubljana, to pa je ta humanitarni vidik našega delovanja in ob tem je seveda potrebno povedati še nekaj. Pred leti, ko so bile poplave v Bosni in Hercegovini, Srbiji in na Hrvaškem, smo zbrali preko 30 ton različnega materijala in ga poslali ne samo veteranom tistih republik, ampak vsem, ki jim je v tistem trenutku bilo najtežje. Skratka, delujemo tudi na tem področju in aktivnost našega območnega združenja Ljubljana z Univerzitetnim kliničnim centrom je ena od najbolj prepoznavnih v Sloveniji. Zato sem vesel, da je to sodelovanje z Policijskim veteranskim združenjem Sever v Ljubljani tudi tako uspešno. In seveda, vsi smo govorili, ali vsi ste govorili o sodelovanju. Mislim, da je to ena od najpomembnejših nalog, kajti sodelovanje s sorodnimi, veteranskimi in domoljubnimi organizacijami, ki negujejo enake ali podobne vrednote, kot jih neguje naša organizacija, je izrednega pomena.
ne glede na v kakšni organizaciji, kako smo organizirani, to je izredno pomembno in jaz samo upam, da bo to sodelovanje ostalo takšno, kot je bilo do sedaj, čeprav imam gotovo dober občutek, da se to sodelovanje lahko še bolj nadgradi, čeprav je seveda v velikih mestih to nekoliko drugačno, po moji oceni bolj zahtevno, kot je to v manjših krajih, manjših občinah, vendar zaradi tega je potrebno vložiti še več truda in energije, da se to še izboljša. Naše aktivnosti za letošnje leto so začrtane, načrtovane in seveda jaz upam, da jih bomo tudi uresničili. V letošnjem letu se že pripravljamo na obeležitev 30-letnice manevrske strukture, ki bo prihodnje leto, in pa tudi na 30-letnico vojne za osamosvojitev naše republike oziroma naše domovine. Tako da se bomo tudi teh pomembnih dogodkov spomnili, kajti čas se nezadržno oddaljuje, spomin slavi, vendar vse to, kar smo pripravili, kar smo napisali, bo ohranjeno vsem našim zanamcem in še posebej mladim, o katerih ste tudi govorili. Na naše priložnosti izkoriščam še za eno čestitko in sicer kolegom iz Policijskega veteranskega združenja Sever. Iskreno čestitam ob 30-letnici akcije Sever, brez katere je seveda, tako kot je napisano in tako kot jih predstavljajo, seveda bi bilo marsikaj drugače in zaradi tega se prepričam, da bo tudi letošnja slovesnost ob tem dogodku v mesecu decembru še toliko bolj svečana. Še enkrat iskrene čestitke tudi organizaciji, hvala tudi predsedniku in pa njegovim sodelavcem ter seveda vsem vam, ki sodelujete pri uresničevanju tega programa. Hvala lepa.
Obenem pa še za prisotnost gospodu direktorju Drago Kvarku in pa moj soprogi naprej.